Danes smo imeli izvršni odbor stranke Desus in tudi sejo sveta stranke Desus, kjer smo upravili eno analizo dogajanja v letu 2017 in tudi seveda začeli smo s pripravami za volitve v letu 2018. Glede na to, da bomo imeli junija parlamentarne volitve in verjetno v mesecu novembru tudi lokalne volitve. Lahko rečem, da stranka že intenzivno evidentira kandidatke in kandidate za parlamentarne volitve. Smatramo, da bomo dosegli zelo dober rezultat, saj glede na to, ko vidim, kakšno stanje na terenu, ker v zadnjem času sem tudi veliko obiskal naše občinske organizacije, organizacije po celotnem področju Slovenije. Veste, da stranka Desus ima preko 200, to se pravi 170, 178 občinskih organizacij in posod, kamor sem šel, vidim, da je več članstva, več simpatizerjev, da je veliko ljudi, ki prihajajo na naša srečanja. Povedal sem tudi, da je stranka Desus vložila zakon o popravi krivic upokojencem zaradi finančne krize, ker veste, da se v letih 2009 do 2014 praktično pokojnine niso usklajevale in da so zaradi tega pokojnine približno za 8,5% nižje, da so parlamentarne stranke to našo potezo vzele kot predvolilen bombonček, vendar moram povedati, da mi zelo resno mislimo s tem zakonom, zlasti zato, ker imamo zdolo dobro gospodarsko situacijo. Letos je napovedana gospodarska rast 4,7%, prepričan pa sem, da bo više od 5%, ker kot zunanji minister v okviru gospodarske diplomacije ves čas tudi spremljam, kako je z našim izvozom in povsod povečujemo izvoz, tako da v prvi polovici leta se je že povečal za 8,8%. Zakaj govorimo o boljši gospodarski situaciji? Ker je to temelj za uresničevanje nekaterih zahtev. In ena od teh je, da je treba popraviti krivice, ki so nastale v času gospodarske krize upokojencem. Mi ne pričakujemo, da v tem mandatu bi lahko bil ta zakon o popravi krivic upokojencev sprejet, glede na odklonilno stališče vseh parlamentarnih strank, vendar bo pa to naš pogoj za oblikovanje naslednje vlade. Če bodo želeli, da bo stranka del naslednje vlade, bo pomemben pogoj seveda tudi, da se sprejme ta zakon o popravi krivic upokojencem in seveda tudi demografski sklad. Vi veste, da ta zakon pripravljamo, ga usklajujemo, vendar na koaliciji ni soglasja, da bi lahko šel ta zakon naprej v proceduro. Mi pričakujemo, da bomo na koaliciji še enkrat obravnavali ta zakon o demografskem skladu in če se tam ne bo soglasja, bomo ta zakon sami vložili, ker ta zakon je pa izjemno pomemben za dolgoročno stabilnost pokojninske blagajne. V demografskem skladu mi želimo, da so tam vsa pomembna državna podjetja, to se pravi od zavarovalnice Triglav do Petrola, Krke in drugih pomembnih državnih podjetij, tega premoženja za 10 milijard in to je neka garancija tudi za bodoče upokojence. Danes smo tudi spregovorili glede priznanja Palestine. Moram reči, da sem zelo zadovoljen, da včeraj vlada soglasno sprejela sklep, da se nadaljuje postopek glede priznanja Palestine in prepričan sem, da bomo ta postopek priznanja Palestine tudi zaključili v državnem zboru. Glede na to, da bo prva redna seja po kolegiju predsednika državnega zbora v mesecu v februarju, bo tam na odbor za zunanjo politiko predstavil vse okoliščine, zakaj je sedaj pravi trenutek za priznanje Palestine kot samostojne države in potem tudi pričakujem, da bo odbor za zunanjo politiko predlagal
plenarni zasedanju državnega zbora, da se ugotovi, da je Palestina samostojna, neodvisna država. Tudi glede Hrvaške, veste, da obisk v tem tednu v Zagrebu ni prinesel kakšnega napredka, kar se tiče implementacije arbitražne odločbe. Tukaj je moje stališče zelo jasno. Vi veste, da ena od prioritet hrvaške politike je, da bi čim prej postali del Schengena, postali člani OECD, da bi prišli v evroobmočje, vendar dokler ne bo spoštovana arbitražna odločba, dokler ne bo implementirana, bo Slovenija vedno dala negativno mnenje glede Schengena, ker ne moramo imeti državo znotraj Schengena, potem pa ne ve, kje je meja med dvema državama. Kar se pa tiče članstva v OECD, bi pa rad spomnil, da za članstvo v OECD je zelo pomembno tudi vladavina prava. Vi veste zelo dobro, da na Hrvaškem, ko gre za tožbe proti Ljubljanski banki, gre za tako imenovane devizne vloge, da tukaj sodišča zelo hitro procesirajo, imamo že nekatere izvršbe, ko gre pa za tožbe Ljubljanske banke proti hrvaškim podjetjem, tam pa zadeve se sploh ne premaknejo, sploh ni nobenih ustnih obravnav, ni nobene sodne odločitve, kar kaže na diskriminacijo v samem pravosodnem sistemu na Hrvaškem in država, ki nima neodvisnega sodnega sistema, ki ne spoštuje mednarodnega prava, ne more postati član kluba najbolj razvitih držav. Še kakšno vprašanje? Ja, jaz sem samo mislil, govorili ste o volitvah, o pripravah na volitve, ne, zdaj, bi rekel, precej strank na levi sledi nastopa, ne, mislim, poleg teh klasičnih tradicionalnih SD-ja, SD-ja, se vodijo še Marjan Šarec, Marenka Bratušek, Ljubica, precej, mislim, bi rekel, velik spopad, precej huda bitka. No, na vsak način na levici bo veliko strank nastopilo na parlamentarnih volitvah, vendar sem optimist. Stranka Desus je stranka s tradicijo, 26 let že delujemo, imamo praktično povsod občinske organizacije, imamo močno članstvo in jaz sem prepričan, bo stranka Desus dosegla svoj najboljši rezultat na parlamentarnih volitvah. Vi veste, da smo že na volitvah 2014 postali tretja najmočnejša parlamentarna stranka. Prepričan sem, da mi lahko ta rezultat izboljšamo. Kar se pa tiče novih strank, pa mislim, da vrsto strank sploh ne bo prestopilo parlamentarnega praga. Tudi tiste stranke, ki so v parlamentu, pa deluje v okviru nepovezanih poslancev, naprimer stranka Alenke Bratušek, potem gospod Dobovšek ima svojo stranko, ocenujem, da so njihove možnosti, da bi uspel priti v parlamentu zelo, zelo majhne. To tudi kažejo pretekle izkušnje, ko je šlo za to vrstne nepovezane poslance. Mislite, da bo za teh volitvah se bo bolj izbiral med temi tradicionalnimi strankami, da so že nešto dolgo časa? No, jaz mislim, da tradicionalne stranke bodo imele določeno prednost, ocenujem pa, da ima tudi določene možnosti stranka Marjana Šarca, vendar ta stranka bo verjetno pobirala tiste volivce, ki vedno nekako stavijo na neke nove obraze in vemo, da teh volivcev je vedno nekje od 10 do 15 odstotkov. Tako da mislim, da stranka Marjana Šarca ima realne možnosti, da prestopi parlamentarni prag, medtem ko za ostale pa nisem preveč prepričan. Še v Kataloniji me zanima, pač kako komentirate izid volitev? Ja, zopet kaže na razklanost Katalonije, vemo, da je izid zelo tesen, sicer zagovorniki neodvisnosti Katalonije slavijo zmago, vendar je ta zmaga zelo pičla.
za takšen proces, kot je osamosvojitev, je potrebno širši konsenz celotne družbe. Tukaj pa vidimo, da je katalonska družba globoko razklana. Jaz upam, da se bo našla ustrezna rešitev, morda tudi, da bo Katalonija v prihodnje imela več avtonomije. Jaz mislim, da to bi bil en korak v pravi smeri, medtem ko pa želje nekaterih političnih strank po samostojni Kataloniji, pa mislim, da to za enkrat ni realno, zlasti zato, ker vidimo, da je katalonski narod razdeljen in da je razdeljen kar pol na pol.